Se pašiš, hodim v šesti B razred osnovne šole Antona Anškerca Velenje. Že drugo leto sem prostovoljec, hodim na našo šolo pomagati pri branju, pomagam drugošolcu, ki zelo hitro dohaja, pač kar delamo. Hodim tudi na Center za izobraževanje in usposabljanje Velenje, tam pomagam učencem pri branju in s kužkom. Zato sem se odločil, ker bom dobil še več izkušenj in ker pač rad pomagam učencem, ki si sami ne morejo toliko pomagati.